Dobrodošli v novem vlogu in dobrodošli spet na vetrovnem Primorskem. Tukaj za nama je v bistvu čist nova, čist frišna Mazda CX-30. Ok, da zdaj smo poznali CX-3, CX-5, CX-7, ma bel slabo, ampak tale je pa prva Mazda, pri kateri so uporabili nov format poimenovanja. Novi so pa tudi paketi opreme. Tale Mazda CX-30 je opremljena z najvišjim paketom, plus, ki ima res ogromno ene opreme. Ampak tu še ni vse, v bistvu ima še 4 dodatne pakete, kaj jih bom raj prebral, da se nam kaj zmotil, se pravi ima Style, Sound, Safety pa Luxury, se pravi ima vse 4 dodatne pakete, tako da je ta top of the top res. Napolno naložena. Tale Mazda se zdaj uvršča med CX-3 pa CX-5 in prostorsko je to zdaj prav popoln paket, ki ga Mazda do zdaj še ni imela v tem razredu. Mazda je delno spremenila tudi svoj jezik oblikovanja, zdaj je površina sprednje maske ima bolj reliefna, tukaj je taka polička, tukaj so precej vidni teli mrežasti detajli z izboklinami, ima polne matrične LED žaromete, kar mi pa ni všeč, je pa tale spodn LED, tole, to je pa smernik, pa dnevna LEDka, meni res ne paše tam. Zadek je zdaj malo bolj zaoblen, tako da prav zgleda kaj en jajček z tega kota. Všeč mi je, da so ohranili 2 izpušnji cevi, zdaj po zim sploh lepo izpade, ker se lepo kadi iz obeh, pa tale difuzor je ratil tudi malenkost bolj agresiven, pa luči so zdaj še malo ožje. Zdaj pa še stranska linija, cel avto zgleda prav zanimiv, ker se takole spušča dol, res huda linija. Ampak imam pa en problem tukaj. Men in Primožu se zdi, da je tele črne plastike kar mal preveč. Tako samo razmerje med barvano površino pa tole črno plastiko je kar mal prehudo. Ampak to je itak stvar okusa, tako da mnenje si tukaj ustvarite kar sami. Tukaj so tudi fina platišča, ki zelo lepo pašejo k avtu, pa tale zaščitna Mazdina rdeča barva, ki je pa itak must have na vsaki Mazdi. Pa večina proizvajalcev na kluke kar pozab. Pri Mazd teha niso. Pa takrat je značilno za tale razred avta, ima tudi Mazda CX-30 električno odpiranje prtlažnih vrat, prtlažnik je pa res velik, sploh v primerjavi s CX-3. Športnosti doda pa tudi tale črn spoiler, pa tale krilca za usmerjanje zraka. Zdaj pa mislim, da je čas, da se še malo zapelemo, pa pogledamo, kakšne so novosti po notranjosti, pa pri motorni paleti. Tukaj je precej enih novosti, recimo tale najna je G122, prej je bila pa 120, G122 ima tudi blagi hibridni sistem, pol imamo Skyactiv-X motor s 180 konjskimi močmi, kaj je neka posebna tehnologija, pol pa še tale dizelski 116 konjski, kaj pa tudi po moja najbrž popolna izbira za ta avto, pol imaš pa še vedno še ročni, avtomatski menjalnik, najna je ročni, pa še 4-kolesni pogon. Zdaj, o tem blagem hibridu smo zdi že kar dosti slišali, dosti prebrali, mi da se jih tudi ene par različnih že probala, ampak načeloma vsi delujejo po istem principu. Se pravi, v osnovi zbirajo tisto energijo iz rekuperacije, ki gre ponavadi pri avtih brez tega v nič. Se pravi, ki mi zaviramo, tista energija gre v nič. Tukaj pa v bistvu elektromotor polni baterijo in ta baterija potem tudi pomaga pri speljevanju, pri pospeševanju in zaradi tega je pol poraba tudi nižja. Pa moram povedati, da tale ima tudi še deaktivacijo 2 cilindrov, tako da, ko avto nima nega hudega napora, se avto vozi samo na 2 cilindra. Glede na to, da spada tale v tale SUV-evski razred je vožnja taka res udobna, ampak v primerjavi z ostalimi SUV-ji je malo bolj športno, malo bolj dinamično se zdi. Ja, Mazda itak že od nekdaj malo bolj temperamenten avto. Ja, tudi barva je taka, tako da mogoče iz vsega skupaj je to res tak popoln paket. Tale Mazda je tudi zelo dober v koraku s časom, noter so vtaknili en kup enih pomagal, asistenčnih sistemov in takih pametnih stvari, ki vam pomagajo pri varnosti, pri udobju, pa da je vse skup še malo bolj vesoljski feeling v bistvu. Kaj je tazga, ki ti je všeč tukaj noter? Mogoče tale radarski tempomat, ki smo se ga res precej navadili, razvadili, pomaga pri sami vožnji na to cest. Pol je tukaj še tale bliz, se pravi tale mrtvi kot, zaznavanje mrtvega kota vozila. Tako pa preprečevanje naleta spredaj in zadaj, to v bistvu še nisem vam kjer prej sprobala, se pravi, ko vi pelete vzvratno iz kakšnega parkirišča, on nadzira na mest vas, če karkoli spregledate in bo pač v primeru, da se pojav kakšna ovira, kakšen avto, pešec, tudi sam zaviral. Potem ima tudi 360 sistem kamer in to tistega ta dobrega, ki ima 4 kamere, se pravi 2 tudi v ogledalih. Ko je lahko vklopite tudi med vožnjo. Ja, tega res še nisa videla. Tudi na avtocesti pri 130 na uro kamere dejansko delajo. Tako da, to je zanimiva stvar, ampak ti pa hitar rata slabo, če predal gledaš to.
No, pa še lej nasista ne smejo pozabiti. Zdaj pa se lahko pomaknemo kar k notranjosti. Tukaj noter je res en kup enih svežih stvari. Dizajn je meni res všeč. Tale nov volan Mazdin, ki smo ga že najdeli v trojki, ki jih malo dobiva še na test. A tudi tele materiali tukaj na armaturni plošči, mislim, to morate videti v živo. Pa tudi tale zaslon je meni izredno všeč. Pa pa en kup dodatne opreme, tako kot sva že na začetku povedala, tudi v notranjosti, zimski paket, ogrevana sedeža, ogrevan volan, kaj še? Ima usnjene sedeže, kar je se pravi tale najvišji rang opreme, do področja avtomatska klima. Tale zaslon, tale multimedijski zaslon mi je tak zanimiv sprva, ko sva videla kakšne te slike, kakšno jaz se nam je zdel tak mičken, tak ja, kar malo premejhen za ta dizajn, ampak takole v živo je pa kar velik. Pol tudi digitalen zaslon je zdaj ogromen na sredini, Mazda je še zmero hranila tri krokce, ampak zdaj je ta sreden povsem digitalen in tam se prikazujejo tiste najbolj pomembne informacije, ne vem, razdalja pri radarskem tempomatu, potem lane assist, če deluje, pa v kateri prestavi si trenutno, pa take stvari. Pa lahko ga spremeniš, se pravi, da imaš tisto analogen števc v bistvu navaden, to prav. Potekaj te že naraš pohvalil tale izbira prestižnih materijalov, vsi ti materijali so taki mehki, prijetni na otip. Tale dvobarna kombinacija med rjavo pa črno ful paše, pa tile šivi, niso kontrastni, ampak so v bistvu v barvi usne, tako da je res prijetno. Spode je še nekaj takih karbonskih dodatkov, ki res naredijo avto še malo bolj prestižen, malo bolj premium. Pa ne smemo pozabiti tudi na odlagalne površine, ki jih je tukaj kar neki, ampak mora pa izpostaviti tale sredinski naslon, ki ima tukaj spodi res ogromen greben, tako da tukaj lahko res spravite veliko stvari spodi. In tak se naredi prenova. Upgrade iz CX-3 na CX-30. Pa da ne pozabimo še srce te Mazde, se pravi G122, kako se ti zdi, kakšna kaj poraba, kam bi ga umestil? No, meni se zdi, da je ta avto najbolj paši uporabnikom, ki nimajo kakšnih daljših relacij, zaradi tega, ker ta motor prije do najboljšega izraza kakšne ravninske mestne razdalje, kratke, na avtocestah ali pa na kakšnih klancih mu pa malo zmanjka navora. In mogoče za vse ostale je pa tukaj tale 180-konjski X motor ali pa dizel. Ja, ampak načeloma v mestu se pa res super znajde. Tudi ta ročen menjalnik je prav super, kratki hodi, ki so itak značilni za Mazdo in tukaj sploh ni pripomb. In pol tudi poraba, načeloma zdaj je tam se pravi 5, 6, dobrih 6. Se pravi, itak zmer je odvisno od tega, kakvi voste, a ste bolj agresivni, a ste bolj umirjeni, tako da tukaj je težko kaj rečeva. No, je tudi dizajn ključka, ki je predvsej podoben Volvo, to vsaj tako meni raz širi, koris je tako lušten, tukaj na stran so tipke za odklepati, pa za pretlažen, tako da pohvalno Mazda, pohvalno. Še na morju ne moramo dežju ubežati, tako da kante, kam gremo zdaj. Najedali smo se, navozili smo se, Mazdo sva dodobra spoznala in... To je najin stil v bistvu. Ja, tako bojo šli zdaj vlogi naprej, skozi bomo sam jedali pa testirali v bistvu. A vam bo všeč, opa. Jaz mislim, da ja. No in če vam bo, spade je unterdeč, gumbek, subscribe, da nam rata do konca letošnjega leta 1000 subscriberev. To je bilo ful dober, tako da prosim, lepo. To je to od danes. Se vidimo na naslednjem vlogu.